Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhilič in tokrat bom vaš profesor. Danes se bomo pogovarjali o digitalnem marketingu oziroma o digitalni prodaji. To je nekaj, kar danes kot podjetnik nikakor ne smete zanemariti, ker večkrat sem že tekom tega masterklasa omenil, je Facebook oglaševanje eno izmed najboljših prodajnih orodij izmišljenih danes. Zakaj? Zato, ker ti omogoča res natančno targetiranje, poceni testiranje, zelo jasne metrike, oglašuješ na Facebooku in Instagramu lahko hkrati, zelo hitro lahko spreminjaš oglase. Tako, res je to izjemna stvar. Tako da gremo se malo dotakniti, kako načeloma poteka Facebook oglaševanje in zakaj je tako popularno. Ne? Kolikor veste, pač na Facebooku, ko scrollate po tem feedu, se vam na vsake toliko pojavljajo tudi oglasi. Ne? In te oglasi so pač, nekateri so vam bolj všeč, nekateri manj. Pa kar je pomembno je to, da če se vi ne bote ostavili na tem oglasu, ne, bote dali Facebooku vedeti, da vas taki oglasi ne zanimajo. In čez čas bo on lahko zelo dobro targetiral, kaj te zanima in kaj ne. In posledično tudi lahko zelo dobro optimizira na podlagi podjetnika, komu kaj prikazuje. Ne? Hkrati te meča, ker že ima dosti osnovnih podatkov o starosti, o lokaciji, o interesih, kaj te zanima, kaj si prej brsko zaradi teh kukijev, ki jih imamo na spletnih straneh, ne, on točno ve, kaj si ti prej brsko, kaj bi te zanimalo. Ne. In pa ima to zelo en pomemben podatek, in sicer, da si ti daj v preteklosti že kaj kupoval preko Facebooka oziroma kje si že kaj kupoval, kaj si kupoval. Ne. In to so vse pomembne informacije, ki so koristne za nas podjetnike. Če ti povem en primer, kako zgleda, na primer, ko se jaz lotim oglaševanja nekega produkta, ne? Da recimo, da bi oglašal svojo knjigo. Kaj treba narediti? Najprej treba narediti kreativa. Kreativa je torej nekaj, kar bo pritegnilo pozornost kupca na Facebooku. Ne? To je lahko slika, lahko je video posnetek, lahko je neka grafika, nekaj, ponavadi je to slika, pa video posnetek, se pravi nekaj, s čimer se bo uporabnik Facebooka engageil. Ponavadi je vedno fajn narediti ene 5-6 različnih kreativ in jih testirati, kjer je bolj delo, kjer je manj. Tudi to Facebook dosti dobro dela, ker ti enostavno vključiš vse kreative v en ad set in potem je on sposoben optimizirati, katere kreative bolj pogosto prikazuje in katere manj pogosto glede na njihovo uspešnost. Ne? Ko imaš določene kreative, je fajn, da so pač take in your eyes, da vani žerevajo, da res dobijo pozornost kupca, da so tako malo clickbait fora, ne? Ker namen kreative mora biti samo en in to je, da ustavi uporabnika na Facebooku in da ga prepriča, da klikne na spletno stran. Kreativa ne rabi prodajati, ona mora prodati, da oni pridejo na spletno stran, potem pa spletna stran prodaja. A ne? Tako da malo se igrete s temi kreativami, bodite pozorni, kaj druge oglašujejo, kako oni dobivajo pozornost in pač poskušite na svoj način to narediti. Poleg kreative potem rabiš še nek tekst, ne? Se pravi tisto pis, slike, video posnetka, kaj boš dal. Tukaj si kratek, jedrnat, daš en glavni stavek, dva, tudi tukaj malo testiraš, malo premetavaš besede, ne vem, najboljša knjiga na svetu, bla, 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 nikaj se spomniš. Ne? In pa seveda link, kamor peleš ljudi. Ko imaš to, vse lahko v bistvu narediš en Facebook kampanjo, ki boš dal te kreative noter, te tekste, potem imaš pa zelo pomembno še določiti audience, se pravi občinstvo, komu ne se te oglasi prikazuje. Tukaj spet malo testiraš, ne? To je pa zdaj povezano s tistimi ciljnimi skupinami, target audience, ki smo jih rekli. Ponovati svetujem par stvari. Prva stvar je, da vedno targetiraš 4 ljudi, ki se tebi zdijo smiselni. Se pravi za mojo knjigo, jaz bom targetiral mladostnike od 16 do 25 let, po interesih book, reading, podcast, veš, tudi malo širš, se pravi izobraževanje, documentaries, to bojo ključne besede najbrž. Potem možno, da bom tudi ločil po spolih, ženski, moški, pa da bojo posebej kreative za spole, tako, ful se da igrat. Potem bom najbrž targetiral starejše, bom šel od 40 do 60, pa bom dal kreativo, razumi svoje otroke, dostnike, tako, povedal neko kreativo na zgodbo, tako vse živo, čim širše probaš, ker vse poskušaš testirati in potem všedo, kaj dela, kaj ne. Ne? Potem, ko bom imel to, določene target audience, to je ena stvar, da ti že targetiraš audience, potem druga stvar, ki je zelo pomembna, je pa, da pustiš eno glas, ki je pa širok, ker pa ne bom nič skoraj definiral. Definiral bom samo lokacijo, Slovenija, pa definiral bom, na primer, starost in to je to, ne vem, od 16 do 60 let, na primer, do široko, a ne? In bom pržgal oglase. Zakaj? Tukaj bom pa pustil Facebooku, da se on uči, da on vidi, kaj je dobro. Mogoče on odkrije kakšne interesne skupine, kaj ste nisem niti pomislil, ne? In se bom že naučil, ker imam take algoritme, da čez čas več ljudi, ki bo klikala moja spletna stran, več podatkov bo imel, bolj že bo lahko optimiziral oglase, a ne? Potem pomembne stvari, poleg tega sta še budžet in pa target te kampanije, ne? V bistvu boste imeli opcijo, ko bo že na samem začetku, ko boste zbirali kampanjo na Facebooku, da zberete, kaj je target te kampanje, a je to traffic, a je to konverzija, a je lead generation. Zelo pomembno je, da dejansko zberete,
kaj je dejanski vaš target te kampanje, zakaj. Ker če boste dal konverzijo, bo on prikazoval te oglase ljudem, ki imajo zgodovino, spravo tendenci, zgodovino nakupa prek spleta. Ne? In bo, zato je večja verjetnost, da bo on upravljal nakup. Če boste dal trafik, bo prikazoval vaše oglase ljudem, ki imajo tendenco oziroma navado, da klikajo na linke. Ne, ni pa nujno to isto. Ljudje, ki klikajo na linke, upravljajo nakup, ker lahko je velik del teh ljudi, so lahko mladoletni, so lahko ljudje, ki nimajo kreditnih kartic, ki niso finančno sposobni ful nekaj nakupovati. Ne? Zato je pomembno cilja te na konverzijo, ker bo pokazal takim ljudem, ki imajo tendenco nakupovanja prek spleta, imajo denar, imajo kreditne kartice, so navajeni to početi. Ne? Če je lead gen, bo spet temo optimiziral. Vam pa povem en trik. Ne? Potem v Facebooku imate kar nekaj metrik, kako lahko spremljate uspešnost vaših oglasov. Ena izmed teh metrik je cost per click. Koliko te košta, da ena stranka, možna bodoča, mogoče stranka, ne? Klikne na tvoj link. Ne? In cost per click je vedno cenejši, naprimer, na traffic, kakor na konverziji. Ne? Ampak to ti včasih ne pomeni kaj dosti, zato ker tisti se pravi, ne mogoče ne kupujejo, ne morejo praviti nakupa. A ne? Druga metrika je CPM, naprimer, ki je dosti pomembna, cost per million. To je v bistvu najbolj splošna metrika, ki ti pove, koliko te stane, da Facebook prikaže tvoj oglas tisočitim ljudem. In to je zdaj se vrti v Sloveniji dobro, okoli 7-10 evrov. Ne? Se pravi, da se moj oglas prikaže tisočitim ljudem, me lahko stane tam 7 evrov. Spet odvisno od tega, na koga ciljam. Morate vedeti, da velik prodajalcev v Sloveniji ni stojine kot cilja ljudi v Sloveniji, ki so zmožni opraviti nakupe, ki imajo tendence, da ne kupujejo neke stvari, vsi hočejo lih njih. Ne? In zato so oni najbolj povpraševani, iskani in zato je cena, da se njim prikaže oglasi najvišja. Če bom pa jaz targetiral neke skupine, ki niso zanimive, naprimer otroke, mladostnike, ki ne kupujejo tok, je lahko ta CPM dejansko 2 pa 3 evre. Ne? Odvisno spet, kaj hočeš, sicer bo najbrž manjši procent konverzije od teh ljudi, ampak ki bom lahko ceneje targetiral in na koncu se lahko celo izenači, pa si lahko celo na boljšem, tako da se treba malo igrati. Ne? Pa imaš konverzija, zanimiva metrika je tudi koliko ljudi od tega, ki se jim prokaže oglas, klikne na tvojo spletno stran, pride gor, potem ostala konverzija se dogaja, smo rekli, na spletni strani. In pa če ciljaš na konverzije, vedno lahko to spremljaš metriko cost per purchase. Ne? In to je najpomembnejša metrika, če se grete performance marketing, to je tisto, ki smo malo razlagali, tiste kitajske trgovine, oziroma slovenske trgovine spletne, ki so prodali kitajsko robo. Cost per purchase, recimo, da imaš cost per purchase za 10 evrov, a pa 15 evrov, 20 evrov, to ti pomeni, da te ena stranka, ki je zaključila nakup na tvoji spletni strani, stane 15-20 evrov. Ne? In ti točno veš, koliko mora zapraviti denarja, da boš dobil 10 strank. Spravi, če me stane ena stranka 15 evrov, pa če me zapravo 150 evrov na svoji spletni strani, oziroma na Facebooku, to pomeni, da bom dobil 10 strank na svoji spletni strani. Ne? Morate pa vedeti, da ta krivulja ni samo gor, zato ker je omejeno občinstvo v Sloveniji, veliko ljudi konkurira, hoče prikazovati oglase, ta krivulja se pravi prodaje vedno pada. Se pravi, če boste vi zapravili 1000 evrov na dan v Sloveniji, bo strošek nakupa na stranko seveda močno narastel, ne bo več 15 evrov, pa mogoče 30 evrov, ker boste zelo agresivni pri oglaševanju, pri nakupu. A ne? Tako da morate tudi paziti, veš, če boste dobili na začetku nakupe za 7 evrov na stranko, ker bo ful dober najbrž, ne? In boste mislili, zdaj pa sam dan noter 2000 evrov na dan in to bo noro. Ne bo, ne? Ker bo se ta krivulja začela posplošiti in je nek meja, koliko lahko na dan ti zapravi. Zato mora počas skejlati, da vidiš, kje je ta meja, da se tudi tebi še splača, pa kje je ta maksimum. Ne? Tako da, lizer tega je ta Facebook izjemno koristno prodajno orodje, ker ti omogoča zelo dobro analitiko. Točno veš, koliko si zapravil na spletni strani. Treka ti lahko zelo dober, zdaj sicer malo manj kot včasih, ampak še vsem zelo dober lahko treka, kdo je upravil nakup. Celo od strank, naprimer, ki so gledali na tvoji spletni strani in se v tem trenutku niso odločile za nakup, pa potem lahko čez 14 dni pride direktno na tvojo spletno stran, ne prek Facebooku glasa, si bo on zapomnil zaradi piškotkov. Aha, ta stranka je videla ta oglas in je zdaj upravila nakup in ga bo znala povezati s to za to kampanijo. Ne? Tako da tukaj so te metrike so zelo, zelo koristne, da točno veš, kaj dela, kaj ne dela, lahko konstantno optimiziraš in zato je spravljeno, da je Facebook najboljše prodajno orodje. Vsak se lahko to nauči, tudi vi, ker se ne bomo imeli v tem masterklasu tudi tečaj primer, kako bom jaz naredil par primerov prodajnih oglasov za mojo knjigo, da vidite točno vse kreative, kaj sem poklikal, zakaj. Ker imaš tudi zelo take zanimive target audience skupine. Ne? Čez nekaj časa, naprimer, čez 30 dni, ko narediš spletno stran, se bo Facebook ful naučil na podlagi ljudi, ki so dejansko kliknili na link. Ne? In potem jaz lahko rečem Facebooku, zdaj mi povzem te ljudi,
primer takih ljudi, ki so zadan mesec obiskovali mojo spletno stran in naredi lookalike audience. To pomeni, da bo on pogledal, kaj tem ljudem skupno in bo sam kreiral ljudi, ki so v nekem procentilu odstopanja podobni tem ljudem. Ti sam zberaš, kakšen je ta procent, ne, lahko 10%, se pravi. To 10% odstopanja iste ljudi, kot so bili temi najti in samo njih targeteri. Ne. A pa ne mi samo targeteri ljudi, ki so bili na tej strani. S tako ponudbo, tako, res ti omogoča ogromno opcij in je Facebook med fucking najboljših prodajnih orodij, ki vi, če ga ne uporabljate, je to najbrž nekaj, kar boste največ dobili, če ga boste začeli uporabljati. Facebook Ads Manager. Facebook je tudi pol kupil Instagram, oziroma Meta, je to zdaj vse. Tako da, v bistvu, tudi istočasno z enim klikom se ti oglasje prikazuješ na Instagramu, a ne? Tako da to morate nujno probati, bomo imeli še naprej, se pravi, en tečaj oziroma prikaz praktični, kako to poteka, to je zdaj samo teoretično, da razumete. Potem drug primer digitalnega oglaševanja je TikTok, ne, ki je zdaj relativno nova stvar, sicer že par let z nami. Pred časom, na samem začetku je omogočil res izjemno pocen reach, ker si lahko sam delal vsebino in je šel posnetek zelo širok. Tam se to že malo teži, ker je spet velik kreatorjev vsebine, ampak še vedno, če se boste malo potrudili, če razumete, kaj pali, kaj ne pali, da se boste vzeli malo časa, da vidite, kako delati vsebino, ki je zanimiva uporabnikom, ki je engaging, ki ustavi uporabnika. Lahko tudi na zelo pocen način z nekimi zanimivimi vsebinami dosežete visok reach, se pravi, da veliko ljudi vidi to stvar. Ne? Sicer je TikTok spet omejen mečka na starostno skupino ljudi, ki ga uporablja, pa je treba temu prilagoditi, pa spet imajo kupno moč ali nimajo. Dejstvo je, da če dali več ljudi, ki ima kupno moč je na TikToku in tudi te mlajši, ki niso imeli prej zdaj odraščajo in bo imeli čez čas, in je to tudi ful dober način za awareness oglaševanje, delno tudi za konverzije, oziroma za performance. Razliko med awareness oglaševanjem pa performance marketingom bomo malo kasneje razložili v podrobnosti, ampak če ne hitro povem, awareness je se pravi cilja samo, da čim več ljudi zve za ta tvoj produkt, ni direktni cilj. Seveda je cilj nakup, ampak ne direktni. Pri performance marketingu je pa to izključen cilj, se pravi nakup in na podlagi teh podatkov, koliko se lahko prodam, potem optimiziram celotne oglase. Ne? Super primer awareness kampanije je televizija, radio, medtem ko performance marketinga so pa Facebook oglasi. Ne? Tako da še en primer spet na prodaje tudi Amazon. Ne? Amazon omogoča, se pravi, je neka platforma, kjer že ima neke svoje kupce, sploh v drugih državah, v Sloveniji, če ni tako popularno, ampak v Nemčiji, na primer, je procent ljudi, ki hoče nekaj kupiti in gre takoj na Amazon ogromen, v Ameriki, da ne govorim, ne, se pravi, je to neka prva asociacija za mesto, ki hoče ljudi nekaj kupiti na spletu, gre na Amazon. Ne. In če imaš te produkt, nek zanimiv produkt, za katerim je povpraševanje, lahko dosti enostavno z Amazon servisom, začneš prodajati tudi na Amazonu, ker oni ti omogočajo, mislim, da dva ali celo več, jaz poznam dva poslovna modela, eden je Fulfilled by Amazon, FBA, to pomeni, da ti njim pošleš v njihova centralna skladišča paleto produkta in potem oni celo šipajo, oni zapakirajo produkt in dostavijo, seveda ti to zaračunajo. Imaš pa tudi Fulfilled by Yourself, a ne, opcija, da pač prodajaš in delaš, koliko delaš na svoji spletni trgovini. Prodajaš na Amazonu, ampak ko pride naročilo, ga ti zapakiraš in ga ti pošleš, a ne. Tako da imaš več opcij, hkrati imaš tudi opcije oglaševanja na Amazonu, se pravi nekih spodbud, da tvoje produkte mečejo naprej pa na tej platformi, tako da tudi Amazon za vse vas, kaj imate nek zanimiv produkt za tujino in bi radi ga ponudili na nekih zanimivih platformah v določenih državah, je Amazon zelo, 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 zelo močen. Če imate tak produkt, prosim, razmislite tudi o tem, da grete na to. Seveda pa, da svoji spletni strani kontrolirate sami vse to tudi z svojimi spletnimi strmi, grafikami, kreativami in pa oglaševanjem, ampak Amazon ima neko kredibilnost, ker bo TV rabil zelo dolg časa, da si bote zgradili v nekih tujih državah. A ne? Tako da ja, digitalni marketing, to je the thing, oziroma pred leti je bil to še res še toliko bolj uspešnejša stvar, ker ni toliko ljudi vedeli za to, ni toliko ljudi to uporabljali in so bile metrike, seveda stroški zakupa oglasov veliko nižji, zdaj so mečken višji, konkurenca je, ampak še vedno, če tega ne uporabljate, pa imate nek posel, se mi zdi, da lahko največji boom naredite že sam s tem, da začnete to uporabljati. Hkrati vam pa to omogoča, sta neka spletna trgovina in pa digitalni marketing zelo enostavno širiti na tuje trge. Ne? Če imaš neko spletno stran, vsaj kaj moraš narediti je prevesti spletno stran, prevesti oglase, če je neka vsebina generira nek content, tudi ta content prevesti in že iz danes na jutro lahko prodajaš iz Slovenije v Avstrijo, ne? Seveda narediš še pogodbo z shipping carrierjem, se pravi za neko agencijo, ki lahko pošilja v Avstrijo in zelo hitro se lahko širiš s takim poslovnim modelom. Ne? Tako da ja, digitalni marketing, prodaja, jaz osebno imam nekak še najraj, se pravim, ker se automatizira lahko. Ne? Ti
ko testiraš grafike, ko testiraš to, ti pač samo odločaš budžete, spremljaš in se stvar prodaja samo od sebe. Se moraš skozi malo paziti, popravljati, gledati, skozi moraš neke nove kreative delati, da greš naprej, a ne? A pa primerjavi z direktno prodajo, da greš ti na ulico, pa prodajaš en kos, pa en kos, je to neumnost, tako da obvezno, to je nekaj najboljše, kar se bo te naučilo podjetništvo. Tu, če imate lokal, lahko objavite kakšen oglas na traffic, da se razve, da ste odprli lokal, a ne? Lahko targetirate, lahko tudi pri B2B prodaji pametno upravljate to, tako. Bom povedal še par primerov v nadaljevanju. Res je to dobra stvar, tako da to morate pogledati. Ok, to je to za ta video. Hvala, da ste bili z mano. Poglejte si prosim še spletno stran sandimuhlič.si, pa mojo knjigo gor, pa kaondomu.si. Se vidimo v naslednjem video posnetku. Čau, čau.